Fajn, inspiracijski podcast z Majo Monroe. Lepo pozdravljeni, dragi poslušalci, gledalci in sledilci Fajn podcasta, kjer vas vsak teden razveseljujemo in dvigujemo z zgodbami ljudi, ki delajo to, kar jih veseli. Tokrat smo šli spet v modne vode pravzaprav modnih talentov in ljudi, ki v bistvu sledijo svojemu srcu z oblikovanjem oblačil. In z mano je Anja Medle. Anja, pozdravljena. Živjo, najlepša hvala, Maja, za povabilo za ta podcast. To je moj prvi podcast, v katerem sodelujem in sem ful navdušena, da je to ravno ta, da govori o ljudeh, ki nekaj počnejo z srcem. Ravno zato sem te povabila, ker mi smo se spoznali pravzaprav na enem dogodku v Novem mestu od društva Knof, ki si prizadeva pravzaprav med ljudi širiti zavedanje o pomembnosti trajnostne mode oziroma o zavedanje o pomembnosti tega, da ne mečemo stvari kar stran, ampak res razmislimo, kako jih ponovno uporabiti. In že takrat si v bistvu bila ena od govornic in si se mi vtisnila ravno zato, ker gledaš malo bolj globoko na te stvari, malo bolj celostno. Ampak predno začneva razglabljati filozofsko, me čisto preprosto zanima, ti si že zdaj pri 26 letih dobitnica nekaterih pomembnih nagrad, med drugim tudi Mladi talent 2020, pa tudi na ljubljanskem Fashion Weeku si prejela nagrado Wow, če se ne motim. In me zanima, zakaj misliš, da ti je vse to uspelo? Če nekdo vpraša mene, se mi zdi, da bi mi lahko, po mojem mnenju, se mi zdi, da vedno lahko ti uspe še več, ampak če pa tako se ustavim, pa si pomislim, pa si rečem, ojoj, Anja, si v bistvu, to so ene stvari, ki včasih tako sanjaš o tem in se ti zdi tako blazno nedostopno in potem, ker naenkrat se ti zgodi, da jih pa usvojiš. Jaz mislim, da predvsem je pomembno, da delaš. Sploh v tem našem svetu, kakorkoli, se verjetno to velja za kjerokoli stvar, da si prisoten, da se udejstvuješ določenih dogodkov, modnih dogodkov, da si kreativen, da tudi svojo kreativo ljudi opozarjaš nase, vidijo, da se pač trudiš in očitno je že všeč, mogoče tej publiki. No. Kar hočeš povedati je, da je treba pač skozi delati, se ne ustrašiti za to, kar se recimo izobražuješ, ali pa to, kar ti je všeč. Ker prvi korak, drugi korak, tretji korak, se pravi, ne čakati, da te kar nekaj potegne noter, ampak se udeležiti, ne. Se spomniš ti teh svojih trenutkov pred prvim ljubljanskim modnim tednom, te je bilo kaj strah, oziroma kaj je bilo tisto, kar te je drivalo, da si se prijavila, te je kdo drug spodbudil k temu, oziroma je bil kak sistem, ali si sama, kak je bilo to? V bistvu ta zgodba o tem mojem samostojnem prvem Fashion Weeku, na katerem sem dobila to nagrado, je bila precej bizarna, ker to je bilo tako, Fashion Week je bil 22. oktobra, konec avgusta sem jaz dobila sporočilo od ene od organizatorjev, da me vabi, če bi se udeležila. In jaz sem bila šokirana. Itak je odgovor takoj v moji glavi bil, ja, itak da grem, ne, to ne smem zamuditi. In potem sem čakala 14 dni, neko dokumentacijo, bla, bla, bla. In vmes nekaj v glavi študiraš, kaj bi lahko naredil, ampak malo tudi ne delaš, ker ne veš še. In potem naenkrat v začetku septembra smo tu podpisali in tu kar vržen si nekaj, zdaj v enem mesecu naredi celo kolekcijo. Pa sem bila tako, zdaj je treba nekaj narediti, zdaj je to, ne. Zdaj sem si rekla, Anja, zdaj si šla tu, zdaj pač naredi. In vem, takrat sem tako hitro naredila to kolekcijo, kar tako nekako je skupaj se vse poklapalo. Ker včasih manj, ko ima človek časa, bolj je produktiven in hitreje možgani razmišljajo. In vem, takrat se mi je prvič v življenju zgodilo, da sem šla v trgovino in kupila blago za 10 outfitov iz prve. Sploh nisem razmišljala, sem pobirala, sem to in kar nekako je ratalo, no. Tako. In to je ta moja hecna zgodba, mogoče od tem prvemu samostojnemu fashion
fajčaniku in tudi si nisem, da bo na koncu tako, kot je bilo noj. Je pa vedno nek ta adrenalin prisoten. Umestno. Saj sem že bila na fajčaniku v sklopu faksa, ampak ko si pa samostojen, ko imaš svoje stvari in ko mogoče tudi v prvih vrstah sedijo tvoji profesorji in te še na drugačen način gledajo, takrat pa po mojem si, ker mislim, takrat sem pa bila kar malo živčna, no. To je zanimivo, da si omenila pač ta pritisk, ne, ki se je zgodil in da si potem pravzaprav nekako vseeno uspela, da ti je vse nekako šlo. Si ti tip človeka, ki je bolj za to, da reče, vse skupaj je bilo srečno naključje, ali si tip človeka, ki reče, nekaj je bilo, kar me je vodilo, nekaj je skrbelo za mene, ne vem, vesolje, whatever, kar je v bistvu poskrbelo, da so meni takrat vse stvari lepo zložile, samo zato, ker sem sledila svojemu srcu. Ja, bolj to ta drugo. Malo verjamem, da je neka višja sila, ki mi je v tistem časovnem obdobju pomagala, ker tisto je bil tudi, čeprav je bil en tak ful lep teden, kar se tega tiče, žal pač ne morem im tega, da smo imeli tudi v družinskem krogu pač eno družinsko smrt in je bil tudi zelo težek. In vem, da jaz sem si takrat rekla, pač, če bom dala to čez, bom še kaj v življenju in pač mogla sem in ful sem ponosna nase in mislim, da mi je neka sila, da sem pač imela neko moč od ne vem kje, da mi je pač uspelo in tako na hitro vse, da se je kar poklopilo. Je pa res, da je zelo pomembno, da tako, ko si tudi prej rekla, da se mogoče ne ustrašiš in da greš in da ne razmišljaš preveč, ali bom ali ne bom, boš. Vsak lahko vse, če se odloči in če verjame in sem pa tudi imela enih par ljudi okrog sebe, pač enega kolega, zelo sposobnega, ki mi pač vedno stoji ob strani in takrat mi je tudi on tako z nekimi nasveti zelo veliko pomagal, no, potem tudi pri samih, mogoče na koncu pri stylingih, ker včasih nam malo zmanjka na koncu, pa mogoče malo z enimi očmi vidiš, pa nekdo drugač, tako da ja, no. Je ful pomembno tudi, s kom si obkrožen, da te malo gor držijo ljudje okrog tebe. Zanimivo, da si omenila pač ta pritisk, ne, ki se je zgodil in da si potem pravzaprav nekako vseeno uspela, da ti je vse nekako šlo. Si ti tip človeka, ki je bolj za to, da reče, vse skupaj je bilo srečno naključje, ali si tip človeka, ki reče, nekaj je bilo, kar me je vodilo, nekaj je skrbelo za mene, ne vem, vesolje, whatever, kar je v bistvu poskrbelo, da so meni takrat vse stvari lepo zložile, samo zato, ker sem sledila svojemu srcu. Ja, bolj to ta drugo. Malo verjamem, da je neka višja sila, ki mi je v tistem časovnem obdobju pomagala, ker tisto je bil tudi, čeprav je bil en tak ful lep teden, kar se tega tiče, žal pač ne morem im tega, da smo imeli tudi v družinskem krogu pač eno družinsko smrt in je bil tudi zelo težek. In vem, da jaz sem si takrat rekla, pač, če bom dala to čez, bom še kaj v življenju in pač mogla sem in ful sem ponosna nase in mislim, da mi je neka sila, da sem pač imela neko moč od ne vem kje, da mi je pač uspelo in tako na hitro vse, da se je kar poklopilo. Je pa res, da je zelo pomembno, da tako, ko si tudi prej rekla, da se mogoče ne ustrašiš in da greš in da ne razmišljaš preveč, ali bom ali ne bom, boš. Vsak lahko vse, če se odloči in če verjame in sem pa tudi imela enih par ljudi okrog sebe, pač enega kolega, zelo sposobnega, ki mi pač vedno stoji ob strani in takrat mi je tudi on tako z nekimi nasveti zelo veliko pomagal, no, potem tudi pri samih, mogoče na koncu pri stylingih, ker včasih nam malo zmanjka na koncu, pa mogoče malo z enimi očmi vidiš, pa nekdo drugač, tako da ja, no. Je ful pomembno tudi, s kom si obkrožen, da te malo gor držijo ljudje okrog tebe. Support je v bistvu ful pomemben. Vedno bolj ugotavljam, ko se pogovarjam z ljudmi o tem, da pač slediš sicer svojemu srcu, ampak je zelo težko na tej poti biti sam. Vedno rabiš nekaj ljudi, ki te bojo
za začetek razumeli, vsaj v tej tvoji pač želji in tvojem zagonu, kaj hočeš. Ni nujno, da razumejo točno srž tistega, kar hočeš prinesti svetu, ampak ta tvoj drive in koliko je to pomembno v bistvu, ne. Kaj pa tvoji starši, recimo, kako te starši pri tem podpirajo? Jaz sem lahko zelo hvaležna, da imam starše, da so me že v srednji šoli, ko sem se odločila, da bi šla na ta faks, da so me že od 3. letnika vozili na take in drugačne tečaje risanja, na take in drugačne tečaje in v mesto in v Ljubljano in slikarjem in gor in dol, da so v bistvu že takrat podpirali to mojo željo. In tudi tekom samega študija, da so me podpirali in psihično in moralno in tudi finančno, ker so to stvari, ki zahtevajo pač nek večji finančni vložek in iskreno povedano, saj jaz sem cel svoj faks delala kot študent, ampak žal ni to dovolj, da si lahko nekaj takega mogoče na koncu privoščiš, tako da sem lahko res zelo hvaležna pač njim za vso podporo. Sicer mami pa sestra dostikrat, ko kaj zašijem, ne, se smejijo, pa to je tako pa tako, kaj ti pa ni jasno, ne. Ampak pol na koncu, ko je nekaj narejeno, se malo premislijo, reče, no, saj mogoče pa ni tako slabo. Ampak ja, no, so pa mi res od nekdaj stali ob strani in nikoli ni bil ne Anja, tu pa ne, pa tako na tak nek način, da mi ne bi pač omogočili tega, kar sem pa si želela. To se mi zdi recimo ful pomembno izpostaviti, ker v našem podcastu pač razlagamo oziroma govorimo o tem, kako slediti srcu in kako tudi priti v nekem trenutku do tega, kar si res želiš delati. In dostikrat se pač prodajajo te zgodbe, ti samo moraš verjeti v sebe in ti bo ratalo, ampak v resnici je pomembno, da se poklopijo tudi neke druge stvari, da imamo tudi druge ljudi, da imamo neko infrastrukturo in neke odnose, s katerimi pač lažje hodimo po svoji poti. In nenazadnje, tako kot si izpostavila, tudi finance, ne. To pač neko odvračanje pogleda stran od financ, ja, enemu na milijon morda rata, da glih takrat stoji na pravem mestu v pravem času in ga vidi prava oseba. Ampak večinoma se mi pa zdi, da je treba se zavedati, da so ti finančni vložki na začetku pomembni in pravzaprav nepogrešljivi, ne. Ja, na žalost je res tako, da veliko ljudi si zatiska mogoče oči, ampak žal, na primer, glede na to, da govorimo pač o tej modni stroki in da so to stvari, ker če ti hočeš narediti neko kolekcijo, moraš kupiti material. In je pa res, imaš material, ki je cenejši in imaš material, ki je dražji. Zdaj, eni ljudje, eni oblikovalci so sposobni, da na primer z materialom, ki je cenejši, lahko naredijo več, nekdo posega po bogatejših materialih. Jaz vem na tekom študija in tudi še zdaj je bilo to grozno, ker sem šla v trgovino in tisti, ki je bil najdražji, ga bi jaz smela. In potem na koncu pač najdeš nek kompromis, da je kakšen malo dražji, kakšen malo cenejši, da ni glih vse zdaj spet objestno, vse veliko drago, ampak tako, da loviš nek balans in da hočeš, mislim, tudi tekom materiala povedati tudi neko kvaliteto stvari, ki jih delaš. In eno tako skrito poslanstvo vsakega od nas sta, da bi ljudje mogoče privarčevali in si rekli, zdaj za to priložnost si bom pa kupil, ne vem, hlače od tega oblikovalca, plašč od tega Slovenca. In da tudi ljudje mogoče potem drugače gledajo na te kose in jih tudi drugače kombinirajo, ker so specifični, so drugačni. In tudi na tak način se tudi oni malo ločijo od te poplave ljudi, ki so danes na ulici skoraj vsi že, mislim, zelo podobni, ne. Ni zelo redko hodiš po cesti in rečeš, wow, ta je pa res nekaj drugačnega, ne. Je pa to, se mi zdi, povezano tudi z neko zavednostjo oziroma z tem, ali koliko recimo lahko stvari uporabimo ponovno, ne. Zdaj, hitra moda so ponavadi materiali, ki se zelo hitro obrabijo in
v bistvu ne moreš zares je nositi zelo dolgo. Ampak vseeno, recimo ti si rekla takrat na prireditvi, jaz nosim stvari od mojega dedka tudi. In je v bistvu zanimivo, koliko se da iz nekih kvalitetnih stvari pa znova in znova in znova ustvariti nekaj uporabnega. Vse to ne pomeni, da se moraš ti oblačiti sem v nekih second hand, ampak je pa dostikrat tih draguljev, če se tako izrazimo, v oblačilih, pa človek lahko najde v nekih takih stvareh. Zdaj, če ima nekdo mogoče odpor, da gre v neko trgovino in ne ve, od koga je to oblačilo in da mu mogoče ni prijetno to nositi, jaz mislim, da vsaka hiša ima doma kakšen star kos in mogoče lahko na tak način pokombiniraš. Pač tako, kot pravim, jaz imam zelo veliko kakšnih kosov od babice, od dedka, od dedkove sestre, in tako, in se mi zdi, da to so pač res neki spomini, ki jih pač nosiš s sabo, ne samo neke kvalitetne stvari, in mogoče se še nekako bolj prijetno počutiš v takšnih kosih, saj jaz osebno mogoče. Preteklost in recimo zgodovina, ki jo pišejo zgodbe, sigurno je pomembna. Za konec bi ti zato postavila eno vprašanje še, in sicer iz vseh teh zgodb, ki so prepletale tvoje življenje do zdaj, kaj se ti zdi najpomembnejša lekcija za naprej? Se pravi, kaj je tisto, kar si hvaležna, da si spoznala in neseš zdaj naprej v prihodnost? Kaj pa vem, se mi zdi, da predvsem je to, da mogoče včasih pa ni fajn biti preveč kritičen, ker lahko mogoče zamudiš kakšno priložnost in enostavno ne imeti nikakršnih ovir, ampak sem narediti in pokazati svetu in pač enostavno preprosto ustvarjati in biti to, kar si. Da nimaš vedno predsodka, ni dosti dobro, še to bi lahko, ne, ni res, je dobro, ne, zakaj pa ni dobro? Je, dajmo to pokazati, dajmo to deliti, tako da po mojem, glede mojih izkušenj se mi zdi, da je to, ker jaz sem zelo preveč samokritična in me zelo velikokrat to omejuje, tako da mislim, da to bo moja posebna popotnica za naprej. Zelo lepo, dragi gledalci in sledilci Fajn podcasta, s tem pojdimo danes v dan in tudi v teden, bodimo pogumni, zaupajmo v to, kar delamo in pokažimo to svetu, nehajmo že 100-krat okoli in okoli in okoli, da bi bilo še bolj popolno, ampak preprosto dovolimo, da v bistvu gre nekaj, kar smo ustvarili v svet takšno, kot je, in da se tam pravzaprav pokaže z vsem svojim srcem, ker to je pravzaprav, smo to mi. Hvala, Anja, da si bila z mano. Uspešno naprej, se veselim tvoje mode, tvoje linije in tvojih novih nagrad. Hvala, res manj. Še enkrat, ful je bilo fajn, zelo sproščujoče. Mulej, že sem mogoče, če ena sama oseba nekaj od tega odnese, je naš namen uspešen. Anja Medle je bila z nami, lep dan vam želim in bodite fajn. Čau! Čau! Če ste se imeli fajn in želite še več inspirativnih podcastov, se ne pozabite naročiti na naš YouTube kanal, lajkati našo Facebook stran in slediti Fajn zgodbi na Instagramu. Bodite fajn, vsak trenutek v dnevu.